Lep pozdrav, jaz sem Bernarda Kores, prihajam z Univerzitetne knjižnice in kot je Danila že uvodoma povedal, bova z Natalijo danes pač poskušala vam predstaviti ta pravila in metodologije vrednotenja. In sicer sva si to zastavile bolj pregledno, tako da bi v bistvu spoznali proces, tudi kako je prišlo do tega vrednotenja v Sloveniji. Za znanstveno komuniciranje, pač kot že verjetno vsi poznate, je v 17. stoletju bil izdan prvi so bili izdani prvi znanstveni časopisi v Angliji, Italiji in Franciji, takrat še seveda v latinščini. Potem v 19. stoletju je prišla do malo večje popularizacije, kar je pač tudi omogočal vse cenejši tisk in pojavljalo se je vse več znanstvenih revij. Zdaj s pojavom svetovnega spleta pa vemo, da je v bistvu to ekspandiralo v bistvu v težko obvladljivo število objav znanstvenih. Znanstveno komuniciranje v bistvu poznamo, delimo glede na tipe znanstvenih del na monografije, na prispevke, ki so lahko ali članki ali predavanja na konferencah objavljenih v zbornikih, lahko so to zdaj tudi že preprinti, postprinti, različne verzije v bistvu članka. Lahko so to objavljene raziskave, patenti, raziskovalni podatki in pa seveda izvedena dela. V glavnem, kadar govorimo o znanstvenem komuniciranju, so to predavanje na znanstvenih konferencah brez natisa, brez izdaje zbornika. Kot sem že vmes malo omenila, so lahko te publikacije ali tiskane ali elektronske, lahko gre za podatkovne baze, za spletne strani, za izvedena dela in pa v bistvu vse močnejše je to neformalno znanstveno komuniciranje na raznih družbenih omrežjih, kjer raziskovalci si na teh omrežjih tudi izmenjujejo kakšne svoje objave, mnogokrat tudi v bistvu še nikjer uradno objavljene. Dolgo časa je veljala ta IMRAD predpisana struktura znanstvenega članka, ki velja še vedno v tehniki v naravoslavju, medtem ko v družboslavju in humanistiki pravzaprav ta IMRAD je bil zelo redek, ker je to drugačen način opisovanja raziskovalne tematike. Je pa tudi zdaj v tehniki in medicini se pojavlja vse več člankov, ki nimajo več te strogo IMRAD strukture. Zdaj, da pridemo do bibliografije, moramo seveda najprej objaviti. Zdaj, s pojavom elektronskega založništva so se pojavile tudi nepoštene založniške prakse. Tukaj bi samo opozorila na te, da obstajajo, da se tega zavedate. Več o tem si lahko preberete na tej povezavi na našem raziskovalnem vodiču. Zdaj, nepoštene založniške prakse ni nujno, da so tudi objave tam nekvalitetne, čeprav večinoma so. Vsekakor pa z objavo v eni od teh revij ali pri enem od teh založnikov vaše vrednotenje ne bo upoštevano oziroma bo lahko celo škodljivo za vaš renome v stroki. Seveda imamo na Univerzi v Mariboru orodja, s katerimi lahko preverite založnika ali revijo, preden se odločite objaviti. In sicer je to Ulrich Serial Solutions, plačljiv splet, kjer lahko, spletni portal, kjer lahko preverite za posamezno revijo, ali je zaupanja vredna. Ulrich Serial Solutions je zanimiv tudi zato, ker tam dobite tudi kontakte za posamezne revije, kadar bi iskali kontakt za objavljanje. Je pa res, da za novejše revije pa podatki niso ažurni. Za odprto dostopne revije jih najdete na tem spletnem mestu DOAJ, Directory of Open Access Journals, kjer so objavljene res preverjene odprto dostopne revije. Za knjige je podobno DOAP in pa Šerpa Romejo vam pove, kakšno politiko ima založnik, se pravi, kaj vam dovoljuje, kadar objavite v posamezni reviji ali pri posamezni založbi ali članek ali knjigo, glede odprtega dostopa, glede oddaje v repozitorij. Seveda je to informativna
informacija, ki jo morate pa še preveriti potem pri založniku, ker se zna zgoditi, da pač tukaj založnik Šerpa Romeja še ni poslal novejših podatkov. Na Univerzi v Mariboru seveda imamo dostop tudi do JCR-ja, do SNIP-a, do Web of Science, do Scopus, to so vse metrike in pa baze, ki jih verjamem vsi že dobro poznate. In če boste pač objavili v kateri izmed revij ali pri katerim izmed založnikov, ki so ali v Web of Science ali v Scopus ali pa vključeni v te sezname ARRS-ja, seveda se ne rabite bati, da ste izbrali nepravo založbo ali revijo. Pri tem pa obstajajo še seznami po posameznih fakultetah, ki pa se upoštevajo samo za potrebe habilitacije. Objave v teh revijah in bazah, ki so na teh seznamih, pa ni nujno, da se upoštevajo tudi pri vrednotenju po metodologiji ARRS, kadar pač kandidirate ali za ARRS raziskovalni naziv ali za ARRS projekt. Zdaj, da se zagotovi kvaliteta znanstvene objave, se je uvedla recenzija, ki je v bistvu, recenzija naj bi zagotavljala kvalitetno strokovno vašega dela, v bistvu vam recenzent priporoča tudi popravke, lahko vam tudi večkrat vrne vaše delo, dokler pač nista oba zadovoljna in gre vaša objava, vaš prispevek v objavo. Ta postopek potem izgleda nekako tako, da vi v bistvu pripravite neko svoje delo, potem mora najprej vaše delo odobriti urednik, da se sklada s politiko pač njihove revije in potem lahko več, eden ali več recenzentov pregleda vaše delo, da svoje mnenje, na koncu ga sprejmejo ali pa tudi ne. In seveda, kot sem že prej povedala, je treba pred tem preveriti, ali je zdaj ta revija ali založnik zaupanja vredna. Recenzije v bistvu poznamo več tipov in sicer slepe recenzije, ki so prisotne pri tradicionalnem založništvu. Te so lahko ali enojne, kjer recenzent ve, kdo je avtor, avtor pa ne ve, kdo je njegov recenzent. Lahko so dvojno slepe, kjer oba ne veste, ko recenzent ne ve, čigavo delo popravlja in avtor ne ve, kdo mu njegovo delo pregleda in popravi. Lahko je pa celo trojna recenzija, kjer tudi urednik ne ve, v bistvu, čigavo delo, kateri recenzent popravlja in ocenjuje. V bistvu ima uredništvo nabor recenzentov in se potem izključno izberejo avtori in recenzenti, ki pa seveda pokrivajo isto stroko. Potem poznamo objavljene recenzije, te so zelo pogoste pri humanistih ali pri družboslovcih, kjer so recenzije že ob izdaji knjige, v bistvu tudi kar v knjigi sami objavljene. In pa s pojavom odprtega dostopa so se v bistvu pojavili tudi novi tipi recenzij, tako imenovanih odprtih recenzij, ki se pa tudi lahko razlikujejo med seboj. In sicer pri odprtih recenzijah so načeloma identitete avtorja in recenzentov znani. Lahko je gre tudi za sistem odprtih poročil, pri katerem, kadar avtor objavi delo in se potem te recenzije in pa povzetke recenzij tudi objavi skupaj z delom. Lahko imamo sistem odprte udeležbe, kjer v bistvu se delo objavi že na spletu, ne še v redni številki in ima strokovna javnost pač možnost sodelovati pri recenziji, pri podajanju svojega mnenja, glede tega dela, pri čemer ni nujno, da so to uradni recenzentje. In pa potem je sedaj tudi vse pogostejši ta sistem odprtega komentiranja, kjer je v bistvu neko delo že objavljeno in se podajajo recenzentski komentarji po objavi. Skozi vas ta postopek recenzije, ko je naše delo objavljeno, je seveda smiselno, da ga vključimo v svojo bibliografijo.
Marsikdaj opažamo bibliografi, da javnost ne loči bibliografije od biografije. Biografija je pač življenjepis, lahko je to splošen življenjepis ali pa strokovni znanstveni življenjepis neke osebe. Medtem ko bibliografija je pa v bistvu strokovno znanstvena dejavnost, ki objavljena dela, večinoma objavljena dela, zbira, vrednoti, izbira, opisuje v bistvu s tem, ko jih pišemo v sistem QUBIS v Sloveniji, naprimer, opisujemo, dodajamo bibliografske opise, klasificiramo, se pravi, strokovno opredelimo in potem te vnose lahko uredimo ali abecedno, vsebinsko ali kronološko. In bibliografija je smiselna, da se tudi publicira, ker s tem postane tudi informacijski vir in je v bistvu informira ostalo strokovno javnost o vaših dosežkih. Bibliografije ločimo na splošne, na strokovne in pa na znanstvene. Tudi geografsko jih lahko ločimo na mednarodne, na nacionalne, kjer so pač možni trije različni principi, ali se zbirajo dela nekega naroda, ne glede na to, če živi v isti državi, ali se zbira samo dela neke države, pa ni nujno, da je to ista narodnost, ali pa se zbirajo dela pač izdana v nekem primarnem jeziku, se pravi brez prevodov. Tudi se omeji ali na posamezno pokrajino, na posamezen kraj. Glede na čas, ki ga bibliografija vključuje, se pravi dela, ločimo na tekoče, ki jih v bistvu jo dopolnjujemo, na zaključene, kjer se naredi pregled pač nekega časovnega obdobja, v katerem so neka dela nastala na določeno temo, ali pa se zbirajo, kot naprimer pri nacionalni bibliografiji. Osebne bibliografije, kamor sodijo tudi znanstveno-raziskovalne, sodijo pod posebne bibliografije, ki so pa lahko tudi skupinske, kadar delamo bibliografije ali posameznega projekta, posameznega oddelka, posamezne inštitucije, društva. Lahko poznamo tudi biobibliografije, kadar bibliografi zberejo dela o nekem avtorju. Pod takšno bibliografijo smo recimo v UKM-u izdali lansko leto v Rudolfu Maestru, kjer so sodelavci izbrali dela, ki so bila napisana o Rudolfu Maestru, ni pa on avtor. In pa poznamo seveda založniške bibliografije, to so razni katalogi založnikov, kadar ponuja, recimo Krog je bila ena taka revija v Sloveniji, kjer založniki predstavljajo svoje nove izdaje. Zdaj nam je v primeru vrednotenja seveda zanimiva osebna bibliografija, ki je lahko znanstvena ali splošna. Splošna v bistvu zbira vsa dela nekega avtorja, medtem ko znanstvena strokovna pa zbira samo znanstvena in strokovna dela. In ta znanstvena je namenjena predvsem kriterije ocenjevanja enemu izmed kriterijev ocenjevanja znanstvene uspešnosti posameznega avtorja, ki ali kandidira na razpisih, kandidira za habilitacije, za strokovne nazive in pa seveda se s tem pokaže v svojih strokovnih in znanstvenih krogih. Za vnos bibliografij so potrebni podatki, ker v bistvu ta zapis v QUBIS-u, ki ga večina pozna in ne izhaja iz knjižnic, za sabo skriva kar dosti podatkov, ki jih je potrebno vnesti in tudi več baz. Namreč podatki v QUBIS-u se zbirajo v treh bazah. To je QUBIB baza, kjer so bibliografski podatki o delu samem, QUNOR baza, kjer so podatki, osebni podatki avtorjev, in pa baza QORES, kjer so sekundarna avtorstva, se pravi v serijskih publikacijah, to so uredništva, recenzije v serijskih revijah. Zaradi te QUNOR baze je tudi omogočen izpis iz SIKRIS-a in sicer QUNOR baza omogoča, da se med seboj ločujejo soimenjaki, zaradi tega pa bibliografi potrebujemo
polno ime in priimek posameznega avtorja, rojstni datum, ki ni javno viden, formalno izobrazbo, pa tudi kakšna druga ljubiteljska področja, da lažje med seboj ločujemo soavtorje, in pa seveda kontaktne podatke avtorjev. Pri tem pa velja omeniti, da potrebujemo te podatke pri prvem, običajno pri prvem nosu avtorja in pa seveda za vse soavtorje, kadar gre za delo, ki je nastalo v sodelovanju več avtorjev. Kontaktni podatki so pa koristni zato, da lahko potem te podatke tudi pri avtorjem samem preverimo, kadar dveh soimenjakov ne bi mogli ločiti. Pri vnosu samega dela, se pravi vaše objave, pa bibliografi potrebujejo originalna dela, se pravi ne kopij, ne tistih vaših Word člankov, ki ste jih napisali, preden ste jih oddali, ampak dejansko tisti članek, ki je bil izdan, tista monografija, ki je bila izdana, tisti zbornik, ki je bil izdan, in potrebujemo celoten zbornik, ker običajno je potrebno, sploh če gre za konferenco v tujini, prvotno vnesti zbornik ali monografijo, šele potem se lahko vnese posamezno poglavje ali posamezni prispevek v zborniku. Enako velja za revijo, kadar je tuja revija in je še ni v Kobisu, potrebujemo tisto revijo, ali tiskano, ali pa dostop do polnega besedila na spletu. Pri izvedenih delih pa je seveda potrebno podati neko potrdilo, da je to izvedeno delo dejansko bilo izvedeno, ali je to vabilo, ali je to razstavni katalog, ali je to objavljen program. In sicer mora iz tega potrdila biti razvidno naslov posameznega izvedenega dela, kdo so ga izvedli, kdaj in točen datum kje, in pa kdo je bil organizator dogodka. Na Univerzi v Mariboru vse matične knjižnice oziroma fakultetne knjižnice imajo zaposlenega ali posebej bibliografa ali pa knjižničar tudi naša bibliografije in skrbijo za vnos znanstveno-strokovnih osebnih bibliografij. To podarjamo zato, ker kadar gre za dela, ki niso vezana na področje dela avtorja na univerzi, so ta dela, sicer se jih lahko vnese, ampak so načeloma plačljiva. V univerzitetni knjižnici vnašamo pa tudi bibliografije za zunanje sodelavce ali zunanje naročnike, ker bibliografijo potrebujejo seveda tudi gospodarske družbe, inštituti izven javnih služb. In kadar imajo pri tem soavtorja, ki je zaposlen na univerzi ali pa je študent na univerzi v Mariboru, s tem, da ta afiliacija mora biti na gradivo samem navedena, so ti vnosi niso plačljivi, v nasprotnem primeru pa so plačljivi po ceniku Univerzitetne knjižnice Maribor ali pa po ceniku fakultete, v kolikor katera izmed fakultetnih knjižnic tudi naša ta dela. V Sloveniji se je ta sistem, ki ga poznamo, začel razvil v 90. letih, kjer je takratno Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo z ARRS-jem sklenil dogovor in so pooblastili IZUM, da je razvil spletno aplikacijo SIKRIS, ki jo poznamo še danes in jo s pridom uporabljamo. SIKRIS pa združuje bistvo podatke o vseh slovenskih raziskovalcih, ki so registrirani pri ARRS in vseh raziskovalnih projektih in raziskovalnih ustanovah, ki so registrirani pri ARRS. In pa povezuje tudi bibliografije raziskovalcev in teh projektov in ustanov, ki pa so urejene po tipologiji ARRS in vrednotene po metodologiji ARRS-ja ali pa po metodologiji bibliografski kazalci uspešnosti za izvolitev v naziv. To so v bistvu za habilitacije, ki pa se seveda po posameznih inštitucijah razlikujejo, saj ima vsaka univerza, pa tudi fakultete znotraj univerz, svoje lastne kriterije. Kot sem že omenila, se bibliografije znanstveno-raziskovalnega dela vodijo po teh tipologijah, ki jo imenuje ARRS,
in vse znanstvene tipologije naknadno verificirajo OSICI. To so osrednji specializirani centri. Pozabila sem že na začetku povedati, da je vse to, kar je obarvano in podčrtano, polinkano in bojo te proslovnice tudi objavljene in si boste lahko sami kasneje tudi podrobneje pogledali. Osrednji informacijski centri, tukaj je link do njih, kjer imate tudi kontakte, jih imenuje ARRS na javnem razpisu za obdobje, pa nisem sigurna, 2 ali 4 let, in jih je 6, pokrivajo pač ta področja in glede na to, katera UDK klasifikacija je navedena v podpolju 675C, se avtomatsko dodeli posameznemu OSICO in OSICI potem verificirajo te znanstvene tipologije. Med drugim, da verificirajo te tipologije, tudi skrbijo za razrešitev, kadar pride do kakšnega spora, kadar se recimo avtor in OSIC ne bi morala sporazumeti glede tipologije in sicer ima avtor možnost pritožbe na znanstveno raziskovalni svet posamezne vede, tu so polinkani in če še tam ne pridejo do nekega soglasja, ima še možnost pritožbe na znanstveni svet, ki vsi ti znanstveni sveti so pa v bistvu prav tako imenovani s strani ARRS-ja za obdobje 5 let. Istočasno OSICI tudi skrbijo za kvaliteto bibliografskih zapisov in pa sodelujejo z mednarodnimi informacijskimi centri svojega strokovnega področja in skrbijo za seznam teh baz preverjenih založnikov, ki jih upoštevajo tudi pri vrednotenju. Seveda OSICI tudi sodelujejo z bibliografi. Bibliografi so dolžni OSICI-jem tudi zagotoviti te publikacije, ki so jih vnesli, zato je tudi to eden izmed razlogov, zakaj bibliografi potrebujejo originalne monografije, revije ali zbornike. In pa seveda svetujejo tudi bibliografom pri posameznih primerih, recimo pri dodeljevanju tipologije ali pa pri bibliografski obdelavi. Na vrednotenje, to kar bo tudi Natalija kasneje tudi bolj podrobno razložila, seveda vpliva v katerih bazah je indeksirana revija, v kateri ste objavili, in sicer je Web of Science se upošteva samo, vpliva zelo dobro na vrednotenje, samo če so te revije ali publikacije indeksirane v Core Collection, to izberete, kadar iščete po Web of Science, v bistvu je skupek večjih zbirk, ampak v Sloveniji se upošteva samo ta Core Collection in pa ti citatni indeksi, ki se potem tudi, ki jih tudi upoštevajo pri navajanju števila citatov pri izpisu bibliografije preko SIKRIS-a. Prav tako je visoko vrednotena bibliografska baza podatkov Scopus, s tem, da je treba tukaj vseeno omeniti, da se za potrebe habilitacije na univerzi ima prednost Web of Science, medtem ko Scopus je malo nižje ovrednoten in tudi upošteva se predvsem za habilitacije faktor, četrtine faktorja vpliva JCR, ne pa toliko SNIP. Zdaj SNIP zna biti tudi na nek način problematičen, ker JCR je objavljen vsaki 2 leti in je fiksen, za tisti 2 leti, ko je objavljen, je fiksen in se ne spreminja za nazaj. Medtem ko SNIP preračunavajo faktor vpliva, mislim, da na vsakih 6 mesecev in v bistvu vse faktorje vpliva tudi za nazaj, kronološko popravljajo in spreminjajo.
Na vrednotenje vpliva, vrednotenje v bistvu je opredeljeno v pravilniku, po metodi ARLS, v pravilniku o spremembah in dopolnitvah sofinanciranja raziskovalne dejavnosti in pa v dodatku bibliografska merila, kajti to vrednotenje, ki ga danes Natalija predstavlja, je v bistvu en del celotnega vrednotenja, bibliometričen del, ki sicer predstavlja zaenkrat še velik delež skupne ocene, je pa dejansko to samo eden izmed kriterijev. Iz tega pravilnika je razvidno, da na vrednotenje vpliva seveda tipologija, obseg objave, način objave, se pravi kje. O tem bo več povedala tudi Natalija. Medtem ko na Univerzi v Mariboru za potrebe habilitacij imamo pravilnik merila za izvolitev, ki tudi v bistvu vsebuje to prilogo bibliometričnih meril in z posebno tipologijo Univerze v Mariboru, ki pa je upošteva tudi ta seznam najpomembnejših indeksiranih podatkovnih zbirk posameznih fakultet. In od leta 2015 je ta postopek za avtorja, za habilitanta postal malo lažji, saj je sedaj polavtomatski zaradi tega, ker ga ne morejo uporabljati tisti, ki nimajo šifre raziskovalca oziroma lahko zaprosijo pri ARLS za šifro za potrebe vrednotenja. To lahko naredijo ali preko matične knjižnice ali pa se obrnejo neposredno na ARLS. Potrebno je tukaj opozoriti, da izberite svojo inštitucijo, ker zdaj je v SIKRIS-u že več inštitucij, ki omogočajo ta pa avtomatski izračun točk za potrebe habilitacije in izberite svojo inštitucijo, se pravi v našem primeru Univerza v Mariboru. Sicer boste dobili izpis po kriterijih druge inštitucije ali Univerze v Ljubljani, Primorske univerze. Te tipologije, ki jih po merilih za potrebe habilitacije na Univerzi v Mariboru so v resnici povezane z tipologijo ARLS-ja, ampak se seveda ne pokrivajo popolnoma. Zato je v tem postopku omogočena ročna prekategorizacija. Je pa potrebno takrat vedno shraniti ta obrazec na svoj računalnik, ker v SIKRIS-u, če si boste ponovno naložili, se te spremembe ne bodo ohranile. V zgornjem kotu pa je tudi vedno pomoč. Pripravili smo vam pretvorbo ARLS tipologij v tipologije za habilitacije in sicer v povezavi. Pomembno je to zaradi tega, ker marsikdo ne ve, da te tipologije, ki so v merilih za potrebe habilitacije na univerzi, so bi ponekod so te tipologije zraven pripisane, se v bistvu pretvorijo iz tipologij, ki so v SIKRIS-u, iz tipologij ARLS-ja in to pomeni, da čeprav tukaj piše samo znanstvena monografija, je potrebno pred tem, da vi dobite tipologijo 1 na Univerzi v Mariboru, zadostiti potrebam tipologije 2.0.1 znanstvena monografija, kjer je opis, kaj vse mora ta monografija izpolnjevati, da se lahko dodeli ta tipologija. To je pač en izmed takih primerov. Bibliografijo si seveda lahko izpišete sami. Tisti, ki imate šifre raziskovalcev, seveda preko SIKRIS-a in to verjetno že dobro poznate. Prav tako za potrebe habilitacije se izpišete bibliografijo preko SIKRIS-a, tukaj storitve in potrebno je, kot sem že prej omenila, izbrati svojo inštitucijo. Tisti, ki pa nimate šifre raziskovalca, si pa prav tako lahko brez vrednotenja izpišete
svoje bibliografije in sicer zdaj trenutno sta aktivni dve spletni mesti z dostopom. Pri tem pa svetujemo, da si pri razvrščanju bibliografskih enot, to je tukaj ali pa tukaj, izberete spustni seznam in izberete možnost tipologija leto padajoče, ker le na ta način boste dobili izpis bibliografije po tipologiji. Sicer se vam bo izpisal samo izpis vseh vaših del po letu izdaje. V pomoč so vam lahko raziskovalni vodiči, ki smo jih pripravili za vas, in sicer so tukaj navedeni trije vodiči in seveda bibliotekarji v matičnih knjižnicah na fakultetah. Prav tako se lahko obrnete ali name, ali na Nentalijo, ali na ali na vašo matično knjižnico. V Univerzitetni knjižnici Maribor pa smo v času pač te COVID situacije dali našim uporabnikom tudi možnost svetovanja nadaljavo, kjer se lahko dogovorite v bistvu za sestanek preko Teamsov, vkolikor bi vam bilo lažje kot pa preko elektronske pošte. To bi bilo za enkrat z moje strani vse, seveda bom potem pripravljena še za odgovore na vprašanja. Bi pa sedaj predala besedo Nataliji, ki bo podrobneje razložila princip vrednotenja. Pozdravljeni, ja, kot je že bilo iz opisa predavanj razvidno, sem že kar nekaj let zaposlena na Univerzi v Mariboru in na Univerzi v Mariboru zadolžena za vnos bibliografije za različne fakultete. Ne samo, v začetku sem bila zadolžena za vnos za tehnične fakultete, zdaj sem zadolžena za vnos bibliografije na pravni fakulteti, ampak ne rabite se bati, to moje predavanje zdaj ne bo podprto z nekimi pravnimi normami. Predstavila vam bom sicer pravilnike, ne bo pa torej pravno obarvano, bolj bodo to odgovori na vprašanja iz prakse, ki sem jih vseh teh letih dobivala. Torej, tako tudi razumete to moje predavanje, torej kot skupek nekih najpogostejših odgovorov na vprašanja. Upam, da vidite mojo predstavitev. Se vidi? Ja, vidi se v redu. Celo se skonca. Torej, kot je Bernarda že prej povedala, razlikujemo več tipov bibliografij. V tem predavanju se bomo omejili malo manj na osebno bibliografijo, bolj pa na bibliografijo za vrednotenje raziskovalne dejavnosti oziroma tako imenovano SIKRIS bibliografijo in pa bibliografijo za potrebe habilitacije na Univerzi v Mariboru. Torej, kaj sploh je osebna bibliografija? Osebna bibliografija je v resnici bibliografija vsakega posameznika. To je torej zbir nekih del avtorja, enote, ki so obdelane v COBIS-u. Namreč nekdo je lahko namreč poleg svojega znanstveno-raziskovalnega dela še naprimer, ne vem, navdušen fotograf ali pa torej pripravlja neke fotografske razstave v svojem prostem času ali pa v svojem prostem času piše pesmi, izdaja pesniške zbirke ali pa piše knjige. No, v osebni bibliografiji so torej poleg znanstveno-raziskovalnih del zbrane vse te še te druge bibliografske enote. Kot je že prej Bernarda povedala, je načeloma tako, da je vnos znanstvenih, strokovnih del, torej del, ki so nastala pod afiliacijo Univerze v Mariboru,
brezplačen, medtem ko je vnos teh drugih, torej postranskih enot, torej del, ki ste jih opravili za neke SP-je, torej deli, torej del, ki niso bila opravljena pod afiliacijo Univerze v Mariboru, plačljiva storitev. Torej, če najpostavim SIKRIS bibliografijo, torej bibliografijo za vrednotenje raziskovalne dejavnosti. Podlaga tej SIKRIS bibliografiji je tako imenovan pravilnik o postopkih sofinanciranja, ocenjevanja in spremljanja izvajanja raziskovalne dejavnosti, ki ga pripravlja ARRS, torej podlaga temu je predvsem ta priloga ena tega pravilnika o postopkih sofinanciranja. In tukaj je natančno razloženo, koliko točk pridobi določena enota. V bistvu je tako, veliko krat je vprašanje namreč, ne, kje pogledati vse te enote. Pravzaprav, kje, na katerem naslovu poiskati vse te dokumente, baze, sezname, torej vse, kar se upošteva pri kategorizaciji publikacij. Predlagam vedno, da greste v SIKRIS-u. V SIKRIS-u izberite opcijo storitve in pa potem tukaj dokumenti, baze in seznami. Torej tukaj boste dobili skupek vseh teh dokumentov, ki se upoštevajo pri kategorizaciji publikacij. Tukaj lahko vidite recimo, katere mednarodne bibliografske baze podatkov, torej BiblioAS, se upoštevajo pri kategorizaciji, katere založbe so tiste, ki so za znanstveno raziskovalno dejavnost pomembne, katere so revije, ki sicer niso vključene v neke mednarodne bibliografske baze podatkov, se pa upoštevajo pri kategorizaciji znanstvenih publikacij. Tukaj lahko najdete tudi formule za izračun točk, sam pravilnik o postopkih sofinanciranja. Torej, v bistvu, to je ena zelo dobra spletna stran, na kateri so torej zbrane vsi ti pomembni dokumenti, baze in pa seznami. Osici, v bistvu je tako, torej v osebni bibliografiji vsakega posameznika so zbrane vsi njegovi tipi del. Poleg znanstvene raziskovalnega tudi strokovna dela. Ampak osici verificirajo izključno samo znanstvene enote, torej izvirne znanstvene članke, znanstvene sestavke v slovarjih, enciklopedijah, leksikonih, znanstvene monografije. Recimo tukaj bodite pozorni tudi, da osici pregledajo samo recenzirane zbornike. Torej, razlika je v tem zaradi tega, zato ker včasih se iz določene konference izide zbor recenzira, torej tudi enaki metodi, kot velja za izvirne znanstvene članke. Takšni zborniki bodo v vaši bibliografiji točkovani manj in jih osici sploh ne bodo potrdili. Potrdili bojo torej samo tiste zbornike, ki so bili recenzirani po metodi, kot velja za izvirne znanstvene članke. Torej, kako, v Sloveniji obstaja 6 različnih osic, kot je že povedala Bernarda. Da gre enota k pravemu osicu, poskrbimo mi knjižničarji in to tako, da pač v eno podpolje, ki ga imamo, vpišemo kodo in na podlagi te kode potem osic pridobi
monopol, da tako rečem, nad neko enoto. Obstajajo seveda izjeme, recimo tudi, če bi družboslovci izdali kak patent, bo ne glede na vrstilec UDK-ja ta patent verificiral OSINT za tehniko, zato ker so se oni torej poglobili v tole, kaj sploh patenti so. Če bo recimo, ne vem, kak tehnik tudi izdal kako novo sorto, nov virus ali pa kaj takega, bo ne glede na vrstilec UDK-ja to verificiral OSINT za biotehniko in pa vse te tipe, torej znanstveni sestavek v slovarju, znanstvene slovarje, torej enciklopedije, pa bo torej verificiral OSINT za humanistiko. Kot sami veste, če si pogledate SIKRIS bibliografijo, je ta SIKRIS bibliografija ima v začetku ene posebne tabele, pa vam naj te tabele zdaj v začetku razložim. Torej, v začetku so združeni, so predstavljene vse enote, ki imajo faktor vpliva in sicer tako, da se razvrstijo tukaj po številu. Torej, ta raziskovalec, za katerega sem pripravila izpis bibliografije, ima recimo 43 takšnih enot, ki imajo faktor vpliva iz prve četrtine nekega področja, 24 enot iz druge četrtine in tako naprej. Torej, pod enko so zbrani vsi znanstveni članki, pod dvojko so zbrane vse znanstvene monografije, pod trojko so zbrana vsa poglavja v monografijah in pod štirko, pod četrtim odsekom so pa zbrani vse, kar je raziskovalec predstavil na znanstvenih konferencah in ima znanstveno tipologijo. Druga tabela, ki se potem pripravi, so vse te številke, torej koliko bibliografskih enot je nekdo pridobil, se preračunajo v točke, torej ta raziskovalec je torej na 43 enot, ki so bile v četrtini nekega področja, pridobil 1320 točk in tako naprej. Potem je še neka, potem je še kvantitativna ocena tega raziskovalca in pa na koncu je kratka legenda, kjer je potem vse podrobneje, torej, kjer so te tabele podrobneje razložene. Torej, recimo, če se torej tukaj omejimo na te točke 1A1 do 1A4, to so članki, ki imajo faktor vpliva. Faktor vpliva je lahko tako JCR kot SNP. Zdaj vam bom, recimo tukaj je zdaj primer, kako si sploh pogledamo, ali ima neka revija faktor vpliva. Revijo poiščemo v COBIS-u in tukaj na zavihku faktor vpliva se vam bo prikazal faktor vpliva za revijo za vsa področja, torej za vsa leta za nazaj. Torej revija Acta Chimica Slovenica je recimo, torej tukaj vidimo, da je za leto 2019 ima pač nek določen faktor vpliva, torej JCR faktor vpliva, hkrati pa ima ta revija tudi tako imenovani SNP faktor vpliva. Ampak ta višina faktorja vpliva načeloma ni tako zelo pomembna, kot je pomembno to, na katerem mestu v svoji skupini je ta revija.
Torej, revija Acta Chimica Slovenica je od 177 revij, ki so na področju chemistry, torej multidisciplinarne kemije, je torej 177 revij in ta revija je na 132. mesto od teh revij. Torej, če delimo 132 deljeno z 177, to sem si že prej nekako preračunala, pomeni, da bi bila ta revija uvrščena na približno tretjo četrtino svojega področja. Ampak ta revija je pa hkrati tudi ima tako imenovani SNP faktor vpliva in v tej skupini je na tem področju torej 378 revij, od tega je ta revija na 207. mesto. In če delimo 207 z 378, dobimo, da je ta revija uvrščena v drugo četrtino svojega področja. In zaradi tega, zato ker je to za raziskovalca ugodneje, se potem, vidite tukaj, da je tako, da je tale rezultat tudi obarvan. Zaradi tega, zato ker je ta številka ugodnejša za raziskovalca, se ta revija potem tudi vrednoti po metodi SNP, pridobi torej točke iz SNIP-a in ne ne točke iz JCR Impact Faktorja. Kako se sploh zračuna faktor vpliva za določeno revijo? Tukaj sem napisala definicijo, pa v bistvu je tako, da je faktor vpliva revije za neko določeno leto je razmerje med številom citatov, ki jih je ta revija pridobila v nekem določenem letu, torej v letu 2019, za dela, ki so bila objavljena v tej reviji v preteklih dveh letih, torej v letu 2017 in pa 2018, ulomljeno z številom člankov, ki so išli v tej reviji v letih 2017 in pa 2018. Torej, v to število člankov niso vključena uvodniki in pa pisma urednikov. Recimo, če se spet tukaj omejimo na revijo Acta Chimica Slovenica, so članki je v letu 2017 in pa 2018 išlo 228 člankov in ti članki so pridobili 288 citatov v priznanih bazah, v priznanih revijah, ki so prav tako vključene v bazo, ki imajo prav tako faktor vpliva. In torej ta številka je torej 1,263, nam načeloma ne pove kaj dosti, kot rečeno, več nam pove to, na katero mesto je uvrščena določena revija. Hkrati poleg tega faktorja vpliva, torej JCR faktorja vpliva, poznamo tudi SNP faktor vpliva, in sicer tako, torej ta SNP faktor vpliva prilagodi citate na osnovi skupnega števila citatov na nekem področju, gre torej za neko razmerje med povprečno citiranjostjo nekega vira pa potencialom citiranosti tega področja. Namreč vplivo nekega citata, torej enega citata, se pripiše višja vrednost na tistih področjih, kjer so citati manj verjetni in pa obratno. Čeprav je tako, da imamo ponavadi občutek, da SNP faktor vpliva dobijo predvsem samo družboslovne revije, ni vedno tako, torej SNP faktor vpliva pokriva tudi področje tehnike. Zdaj pa, že prej sem torej povedala, da se članki lahko v določenih letih različno točkujejo, namreč v bistvu torej
odvisno od tega, torej, katera vrednost je za raziskovalca ugodnejša. Namreč vedno se naredi izračun točk za obe različici, ampak upošteva pa se višja vrednost. To je tista vrednost, ki je v bibliografiji posameznika tudi podčrtana. Namreč tukaj imam primerek za revijo Journal of Cleanup Production, ki je recimo za letošnje leto je ugodneje za revijo, da se točkuje na način SCI impact faktorja, zato je torej SCI podčrtano v tem primeru, medtem ko v letu 2018 je pa bilo za avtorja ugodneje, da se je točkovala po Scopusu in je torej ta revija, čeprav gre za izključno tehnično revijo, rangirana, točkovana po metodi Scopusa. Torej v prilogi 1 ARRS je sicer napisano, da lahko vsak članek, recimo torej članek A1, lahko pridobi nad 100 točk, ampak koliko točno pa jih lahko pridobi, pa je razvidno iz teh formul, ki so tukaj v nadaljevanju prikazane. Torej A1 članki, torej članki iz prve četrtine neke ustrezne vsebinske kategorije, lahko pridobijo najmanj 100 točk in pa največ 300 točk, in to na način, da se vedno pregleda, koliko je povprečna vrednost impact faktorjev tega področja, torej povprečna vrednost impact faktorjev tega področja, in če je ta razlika med maksimalnim faktorjem vpliva in med minimalnim faktorjem vpliva v tem področju večja od trikratne povprečne vrednosti impact faktorja področja, se točke izračunajo po tej formuli, torej v bistvu torej ta formula nam da torej največ 200 točk in torej neka enota torej lahko pridobi torej 100 točk plus teh 200 točk, torej največ 300 točk, ne. Torej, če pa je ta formula, če pa je povprečna vrednost manjša od tega, pa se izračuna po takšni formuli, kot je predstavljena tukaj, in je rezultat torej vedno med 100 in pa 170 točkami. Potem podobna formula je tudi za drugo četrtino, torej članek lahko vedno pridobi med 80 in pa 100 točkami, torej do 100 točk. V tretji četrtini članek lahko pridobi torej 80 točk in pa v četrti četrtini lahko članek pridobi največ 60 točk, torej med 40 in pa med 60 točk. Zdaj pa, kako je pa to odvisno od števila avtorjev? Če je avtorjev manj kot 10, se število točk deli s številom avtorjev tega prispevka. Če pa je avtorjev več kot 10, na primer 20, 30, 100 avtorjev, recimo nekateri članki imajo tudi več kot 100 avtorjev, več kot 1000 avtorjev, ne bi bilo pravično, da bi potem vsak raziskovalec, da bi se potem število točk na tega avtorja delilo z 1000 avtorji, ampak se deli z izrazom 10-krat logaritem 10n, pri čemer je n število avtorjev, namreč torej to pomeni, da se pri 1000 avtorjih recimo ta vrednost števila točk deli z 30, pri 100 avtorjev z 20 in tako naprej. Tako da nek avtor kljub vsemu pridobi tisto neko realno število točk, rečimo temu. Velikokrat avtorji sprašujete tudi potem, na kak način lahko pridobite, torej te točke, ki smo jih prej povedali, se pretvorijo v neke ocene avtorja.
Obstajajo tri različne ocene, in sicer nadpovprečna znanstvena uspešnost, to je tako imenovana ocena A2 črtica, torej izjemni dosežki. To so tisti dosežki, ki jih lahko pridobi nekdo za patente, ampak to ne za katerikoli patent, ampak samo za evropskega, ameriški ali pa japonski patent ali pa za tiste raziskovalce, ki so iznašli torej neko novo sorto. Pri tem se vedno upošteva država izida. Evropski, to ne pomeni, da so recimo tukaj vključeni slovenski patenti, ampak morajo biti prav patenti, ki so bili prijavljeni pri European Patent Office. Oziroma pri katerikoli izmed teh tukaj navedenih patentnih družb. Oceno A2 črtica boste dobili tudi za znanstvene monografije, ki so išle pri založbi s seznama agencije. Namreč ARRS vsako leto pripravlja drugačne sezname založb, ki so za ARRS pomembne. V bistvu imate na tistem, tukaj, če bi poklikali na tem, bi dobili torej seznam teh založb z vsemi njihovimi alternativnimi imeni, ki so pomembna, ki se torej pri kategorizaciji znanstvenih publikacij. Oceno A2 črtica. Lahko dobite tudi za tiste članke, torej prej smo bili omejeni na patente in pa na znanstvene monografije, lahko jih dobite tudi za članke, ampak za članke, ki so uvrščeni ali v prvi ali drugi reviji iz nekega JCR področja, ali pa za članke v reviji, ki ima faktor vpliva večji od 8, ali pa tudi za tiste, ki imajo trikrat večji od spodnje meje zgornje četrtine revij, torej prve četrtine revij, za Scopus, torej za družboslovne revije, velja to, da pridobi točko, da pridobi točke A2 črtica tudi vsi tisti članki, ki so v zgornji četrtini revij v kategoriji Scopus za družboslovje oziroma Scopus za humanistiko. To je v resnici včasih lahko tudi škodljivo za posameznega raziskovalca. Namreč, tako kot sem prej rekla, se lahko zgodi, da v bistvu se vedno izračunajo točke na način, katero, torej točkovanje po kateri metodologiji je ugodnejše za nekega raziskovalca. In če je recimo za tisto leto ugodneje, da je za raziskovalca ugodneje, da se točkuje po SCI-ju, če ravno gre za družboslovni članek, recimo tak članek ne bo pridobil točk A2 črtica, če bo recimo samo v, ne vem, v peti ali pa v šesti reviji iz tega svojega področja. Namreč zaradi tega, zato ker je točka A2 črtica lahko pridobi torej samo članek, ki je uvrščen v prvi ali pa drugi reviji iz tega svojega področja. Naslednja ocena, ki jo poznamo, je ocena A črtica oziroma zelo kakovostni dosežki. Tako je, ne, da v bistvu enote, ki so pridobile oceno A2 črtica, pridobijo hkrati tudi oceno A črtica. Oceno A črtica lahko pridobijo torej že prej omenjeni patenti, torej evropski, ameriški ali pa japonski, ampak poleg tega pa še lahko pridobijo za recimo področje družboslovja.
tudi tiste znanstvene monografije, ki so izdane pri tuji ali domači založbi. Če je znanstvena monografija z humanističnih ali pa družboslovnih področij in se izvaja vrednotenje za humanistiko ali pa družboslovje. Torej, katerakoli založba, torej, če tukaj pogledamo družboslovce, namreč družboslovci predvsem izdajajo pri nekih domačih založbah zelo, zelo obsežne monografije, ne moremo jih na tak način izločiti, ampak nobena slovenska založba ni vključena na seznamu ARRS. Torej tudi zelo kvalitetne GV založba, recimo za področje prava, ali pa založba UC Info, nobena od teh založb ni na tem seznamu in posledično družboslovci ne morejo pridobiti točk A2 črtica, ampak lahko pridobijo izključno samo točke A črtica. A črtica točke lahko pridobite tudi za obsežne znanstvene sestavke ali pa poglavja, ki imajo več kot 30 strani. To predvsem družboslovci so se tukaj pritožili, namreč prej niso mogli na noben način pridobiti torej teh kakovostnih dosežkov. Veste pa, da je za področje družboslovja, zgodovine ali pa nečesa zelo težko objaviti kakšne kakovostne enote pri mednarodnih založbah. Seveda se da, ampak je težje. Tukaj je napisan potem tudi, na kak način lahko pridobi članek tudi torej enota oceno A črtica. Lahko pridobi recimo tudi uredniki neke znanstvene monografije, če ste izdali recimo ne vem, članek v zgornjih treh četrtinah revij v SNIP-u. Za JCR je to sicer omejeno na zgornjo polovico revij. Torej, tretja ocena, o kateri govorimo, je ocena A1 polovica, torej pomembni dosežki. Pomembne dosežke lahko pridobite tudi za patente. Poleg tega, kar smo že prej povedali, torej Amerika, Japonska in pa Evropski patentni urad, lahko pridobite tudi za tiste patente, ki so bili izdani v Avstraliji, Južni Koreji, Norveški in pa v teh državah, tukaj navedeno, ali pa v tistih državah Evropske unije, ki upravljajo popoln preizkus patentne prijave, torej Avstrija, Bolgarija, Češka, torej te države, ki so tukaj navedene. Med temi državami ni Slovenije, namreč zaradi tega, zato ker v Sloveniji se ne upravlja popoln preizkus patentne prijave in torej slovenski patenti ne pridobijo nobene ocene, torej raziskovalec ne pridobi za slovenski patent nobene od teh ocen, torej A2 črtica, A črtica ali pa A1 polovica. Oceno A1 polovica lahko pridobite torej tudi za tiste članke, ki imajo med 15 pa 29 strani in pa za JCR področje, če so bili torej ti članki v zgornji polovici revij, za SNIP v zgornjih treh četrtinah in pa prav tako torej urednik lahko pridobi torej to oceno A1 polovica. Veliko krat vas katalogizatorji, vas raziskovalce prosimo potem, da naknadno, ko nam predložite neko enoto, še podrobneje poveste, koliko znakov, vključno s presledki, ima neka določena enota.
To ni naša kaprica, torej kaprica katalogizatorja, ampak je to v resnici vedno dobro za vas, namreč zato, ker ARRS namreč upošteva pravilo, da se, če se kot kriterij za kategorizacijo uporablja število strani, ena stran pomeni najmanj 2000 znakov s presledki in pa ločili. In pa zaradi tega, zato ker bi to bila taka nelogično, bi bilo v resnici, torej en članek mora imeti največ 4 strani, najmanj 4 strani. Lahko se pa zgodi, da je mogoče tudi format neke revije toliko majhen ali pa toliko velik, da je recimo samo strani mogoče 3 ali pa celo manj, je ravno zaradi tega katalogizatorji v neko posebno polje vpišemo izračunano število strani, torej vas zaprosimo za PDF datoteko oziroma Wordovo datoteko, kjer preštejemo znake s presledki in pa ločili. Zgodi se tudi lahko, da je v isti monografiji lahko tudi večjezična objava. Upošteva se vedno samo obseg izvirnega besedila. Recimo, torej, veliko krat je torej problem, torej, koliko točk pridobi neko določeno poglavje. Torej, če ima to poglavje med 4 in pa 15 stranmi, oziroma med, torej, če so te strani ugodneje za raziskovalca, da se upošteva, koliko znakov, vključno s presledki, ima, torej, 8000, torej 4 krat 2 je torej med 8000 pa do 30000 znaki, bo takšen članek pridobil kategorijo 3C. Se pravi, čujem. Če ima članek med 30000 in pa 58000 znaki oziroma med 16 in 29 strani, bo takšen članek pridobil v kategoriji 3B in bo tako tudi točkovan in hkrati bo ta članek pridobil tudi od A1 polovica. Lahko se pa zgodi, da je pa članek sicer objavljen na manj kot 29 straneh, ampak če pa preštejemo število znakov, pa je teh znakov več kot 58000 znakov, pa se takšno poglavje pridobi torej kategorijo 3A in pa hkrati tudi oceno A črtica. Torej, ravno zaradi tega hranite si PDF-e, pošiljajte jih, bodite pozorni na to, na kak način se točkuje vaše poglavje, ravno zaradi tega, da vaše poglavje iztrži največ točk, kolikor točk jih le lahko na podlagi ARRS točkovanja. Zdaj pa, kako je z prevodi ali pa novimi izdajami znanstvenega dela? Prevodi dobijo 50% točk ustrezne kategorije izvirnika, torej kot neka nova, dopolnjena izdaja, se upošteva izdaja, ki ima torej manj kot 1/3 novega besedila. Torej, neka nova izdaja je torej takšna izdaja, ki ima najmanj 1/3 novega besedila v primerjavi z starim besedilom. To veliko krat moramo ARRS oziroma osicem, ki preglejujejo tipologijo, moramo poslati staro izdajo in pa novo izdajo, kjer se vidi, da je v tej novi izdaji najmanj tretjina besedila novega.
Seveda se lahko zgodi tudi, da mogoče ne vem, slovenski avtori kar takoj objavijo v angleškem jeziku. Tukaj se ne rabite bat, ne? Torej, če delo v izvirniku, torej v slovenščini recimo sploh ni išlo, se torej ta prevod, torej vaše originalno besedilo v angleščini, v nekem tujem jeziku, točkuje enako, kot bi se točkoval izvirnik. Ponatisi se pri točkovanju sploh ne upoštevajo. Bodite pozorni na to, da če ste hkrati tudi urednik monografije, lahko prejmete te poleg teh avtorskih točk tudi uredniške točke, ampak le, če ima ta monografija več kot tri avtorje. Ne, ne morete biti kar urednik samemu sebi, recimo. Če ste recimo urednik revije, nekega znanstvenega slovarja, znanstvene monografije, vsi uredniki pridobijo točno takšno število točk, kot velja pač torej temu uredništvo. Torej, to uredništvo se ne deli s številom urednikov. Prav tako se za število mentorjev oziroma somentorjev ne delijo točke, ki pripadajo mentorjem oziroma somentorjem. Torej te točke se potem pretvorijo v oceno A1. Veliko krat avtori sprašujejo, kaj pa, gledajte, da je recimo nekdo objavil veliko strokovnih enot ima v svoji bibliografiji, ampak zelo malo znanstvenih enot. Je pa v bistvu tako, da se ta ocena A1 se izračuna na način, da se točke znanstvene uspešnosti, torej tiste točke, ki jih verificira osici, se prištejejo točke strokovne uspešnosti, ampak le v tolikšni višini, da njihov delež, torej teh znanstvenih in pa strokovnih točk, ne bo presegel 15% skupnega upoštevanega števila točk. Torej, vedno se upoštevajo točke znanstvene uspešnosti v celoti in pa temu prišteje 15% torej skupnega števila točk. Torej, strokovne točke se za oceno A1 upoštevajo v le zelo, zelo nizki količini. Nek raziskovalec lahko oceno A1 lahko pridobi največ 7 točk. Tukaj je podrobneje, kako iz teh točk nadpovprečne znanstvene uspešnosti, torej A2 črtica, A črtica in pa A1 polovica, koliko, na kak način se potem izračuje ocena nekega raziskovalca. Torej, ocena A1 za raziskovalca je ocena, ki temelji samo na podlagi objav nekega posameznega raziskovalca. V bibliografiji, v SIKRIS bibliografiji pa je tudi ocena A3. Ocena A3 so tista sredstva izven ARRS-ja, torej neka sredstva, ki jih je nek posameznik pridobil po neki posebni pogodbi z gospodarstvom, iz nekih sredstev mednarodnih projektov, iz nekih sredstev drugih ministrstv, torej sredstva, ki jih je nek posameznik pridobil na tržišču. Te ocene A3 si ne morete dodeliti sami, ampak to oceno A3 pridobi ARRS, z vsakoletnim pozivom. Pozivo se reče vpetost članov programskih skupin v projekte, ki so izven okvira financiranja ARRS. Recimo, tukaj so recimo tudi sredstva, ki so jih pridobili recimo iz, ne vem, Horizon, torej iz nekih teh
projektov izven financiranja ARRS. Če pa slučajno, če pa torej raziskovalci niso člani nekega raziskovalnega programa, se veste, v bistvu ta programska skupina ni avtomatsko, recimo, če ste vi zaposleni na, ne vem, fakulteti za strojništvo, ni nujno, da ste tudi član raziskovalnega programa fakultete za strojništvo. Za tiste raziskovalce, ki pa torej niso člani nekega, torej teh raziskovalnih programov neke inštitucije, pa mora vsak posameznik ob razpisu oziroma pozivu za nek projekt takrat javiti tudi te podatke in na tak način pridobi torej potem to oceno A3. Ampak kot rečeno, oceno A3 dodeli izključno ARRS in to na podlagi torej tega poziva oziroma ob vsakem posameznem projektu. Veliko krat raziskovalci tudi sprašujejo, na kak način, ali obstajajo slučajno seznami vseh slovenskih revij, ki so vključene v neke določene baze, seznami vseh tujih revij, kakšne ocene pridobijo te revije. Ja, obstajajo takšni seznami, ampak ti seznami so za vsako leto drugačni, torej na tisti spletni strani, torej SIKRIS-a, ki sem vam jo že prej predstavila, poiščite recimo seznam Biblio A, na tak način boste dobili torej mednarodne bibliografske baze podatkov, ki se upoštevajo pri kategorizaciji znanstvenih publikacij, in če boste kliknili potem na tale rdeče obarvani, boste dobili seznam vseh slovenskih revij, ki so vključene v bazo SCI Expanded. Vseh revij, ki so vključene v bazo Scopus in tako naprej. Torej, ti seznami so se začeli delati šele od leta 2013 naprej. Za nazaj se upoštevajo neki kumulativni seznam. Torej, v bistvu je tako, torej, da za leto 2012 torej tega seznama še ni bilo pripravljenega, zato se recimo za te revije upošteva, da je pridobi pač vrednotenje na podlagi torej tega seznama, torej revija iz leta 2012 in pa za nazaj pridobi, torej če je bila v letu 2013 na tem seznamu, pridobi točkovanje tako, kot da je bila na tem seznamu že v prejšnjih letih. Ampak od leta 2014 naprej pa se upoštevajo samo letni seznami, za vsako leto obstaja posebni seznam. Torej, tukaj zgoraj je za leto 2013-2014, torej seznami za posamezna leta. Vprašanje veliko krat tudi je, na kak način pa lahko za neko določeno revijo, recimo, preverimo, ali sploh revija, v kakšnih bazah je ta revija. Revijo, torej ta seznam prav tako obstaja, revijo poiščimo v COBIS-u in tukaj zgoraj je zavihek baze podatkov. Na tem zavihku lahko vidite, v katere vse baze podatkov spada revija Common Market Law Review,
torej spada v bazo Scopus in tukaj imate tudi napisano ob strani, za katera leta je bila v tej določeni bazi in na tak način se potem tudi vaša torej članek v za tisto leto potem v skladu z tole letnico potem tudi točkuje. Veliko krat sprašujete tudi potem, na kak način se točkuje, mislim, se pri neki enoti pripišejo citati. Citati se pripišejo, morajo biti izpolnjeni trije pogoji, ki so tukaj navedeni. Torej, seveda, prvi pogoj je to, da je članek v bibliografiji posameznika, torej vnešen v bazo COBIB. Torej, da ga je knjižničarka torej že vnesla v bazo. Drugi pogoj, ki mora biti izpolnjen pri tem je, da mora biti tak članek, da mora biti ta članek prav tako tudi v bazi Web of Science oziroma Scopus. Mora biti torej zaveden ta članek. Prav tako pa mora biti članek, ki citira ta članek, prav tako vnešen v bazo Web of Science. Torej, pripišejo se vam samo tisti citati, ki so kjer sta v bazi Web of Science oziroma Scopus oba članka torej polno obdelana. Tako torej članek, ki vas citira in pa članek, ki ga vi citirate. In pa seveda mora pa ta povezava med COBIB-om in pa med bazama Web of Science oziroma Scopus Me vidite spet? Vidimo in slišimo. Mislim, da ste se za trenutek izklopili mikrofon. Ok, se upravičujem. Torej, govorili smo torej o citatih. Torej, citati morajo biti v obeh bazah, torej polno obdelani. Te številke, ki jih imate tukaj napisane, recimo pri neki enoti v ARRS bibliografiji, to ne pomeni, da je bila zadnja povezava, o kateri sem vam prej govorila, bila narejena torej 25.11., ampak je torej v bazi Web of Science je bil 25.11. zadnji citat zaveden. Prav tako je bil v bazi Scopus za ta članek je bil 29.2. zadnja neka sprememba in takrat se je potem ta datum potem torej tukaj tudi osvežil. Če bo vaš članek v teh omenjenih bazah pridobil citat v recimo sedaj, danes recimo, se bo ta datum potem osvežil. Veliko krat je vprašanje tudi, kaj so to čisti citati, kaj so to avtocitati. Tukaj je dilema zelo velika, morate paziti na to. Torej, avtocitat bo nastal, če bo ostal vsaj en avtor članka, ki bo isti tako pri citiranem članku, kot pri članku, ki ta prvi članek citira. Torej,
Z drugimi besedami, je to spodaj, kar je napisano. Torej, če se v članku, ki je citiran, in pa v članku, ki ta članek citira, pojavi vsaj ena, torej ista oseba tega članka, se članek, ki citira prvi članek, šteje za avtocitat pri vseh avtorjih tega članka. Je pa tako, da veliko krat imate občutek, da pa, gledajte, se jaz nisem bil avtor prit, mislim, nisem se samega sebe citiral. Torej, razlika je med samocitiranjem in pa med avtocitiranjem. Torej, ti čisti citati se ugotavljajo v vzajemni bibliografski bazi COBIP in so mogoče lahko ravno zaradi te razlike med samocitiranjem in pa avtocitiranjem v bazi podatkov Web of Science oziroma Scopus lahko različni od tega, kako se vam pripišajo potem v bazi COBIP, torej v vaši osebni bibliografiji. Sedaj vam bom pa na hitro prikazala še bibliografske kazalce uspešnosti za izvolitev v naziv oziroma polavtomatski izračun točk, ki ga omogoča SIKRI za habilitacijo na Univerzi v Mariboru. Kot je že prej Bernarda povedala, je ta se vrednotenje bibliografije za potrebe habilitacije lahko pripravi tako za habilitacijo na Univerzi na Primorskem, Univerzi v Mariboru, Univerzi v Ljubljani, Novi univerzi oziroma to možnost točkovanja enot ima tudi Mednarodna podiplomska šola Jožeta Štefana. Zato vedno bodite pozorni na to, da izberete pravilno inštitucijo v okviru katere želite, da se vam pripravi habilitacija. To naredite tako, torej ta link do tega polavtomatskega točkovanja je na spletni strani SIKRIS-a, greste pod storitve in pa bibliografski kazalci uspešnosti in pravim, tukaj bodite pozorni na to, da izberete Univerzo v Mariboru za potrebe točkovanja habilitacije. Torej, podlaga za točkovanje so merila za izvolitev v naziv, tako kot je za potrebe ARRS bibliografije nek seznam že pripravljen, je tudi na spletni strani Univerze v Mariboru pripravljen podoben seznam. Pri tem bodite pozorni na to, da za vsako inštitucijo velja seznam zahtevnejših pogojev po habilitacijskih področjih in da je vsaka inštitucija morala pripraviti tudi seznam najpomembnejših mednarodnih podatkovnih zbirk. Torej, polavtomatski izračun točk se reče zaradi tega, ker si lahko vsak posameznik tudi ročno točkuje njegovo bibliografijo. Lahko se pa ročni vnos se lahko naredi ali pri bibliografski enoti, torej pri tistih enotah, ki so označena z oranžno barvo. Lahko se pa ta ročni vnos, torej vsak posameznik si lahko svojo habilitacijsko tabelo, torej točke, popravi tudi v sami tabeli in to pri tistih enotah, ki so označene z rdečo barvo. Torej, v bistvu si torej lahko v odvisnosti od tega, ali je recimo neka enota pomembna za tisto fakulteto, si recimo lahko neke enote so sicer po defaultu točkovane z eno točko, ampak če za neko fakulteto velja, da je ta baza tudi na seznamu baze, ki je pomembna za neko fakulteto, lahko tak članek pridobi torej več točk, lahko si ga torej spremenimo to točkovanje na tri točke.
Prav tako lahko torej poročila so po defaultu lahko pridobijo torej samo eno točko, ampak vi si lahko te točke spremenite torej tudi v točke, lahko si to točkujete tudi z 4 točkami ali pa celo z manj točkami. Prav tako je različno tudi torej pri učnem gradivu, recimo pri po defaultu pridobi torej neko učno gradivo samo eno točko, ampak vi si pa lahko te točke spremenite na 6 točk za, če ste objavili skripto, zapiske predavanja lahko pridobite 4 točke in pa 2 točke, če ste objavili neko zbirko vaj. Prav tako torej velja to za predavanja na univerzi v tujini. Kako si torej to ročno popravite? Ročno si popravite to na način, da recimo tukaj je prikazano, koliko točk lahko torej pridobi nek članek po defaultu. Če kliknete torej kategorijo, torej tukaj se da potem klikniti v bibliografiji in če je torej ta baza, ki je tukaj navedena, če gre za bazo, ki je za vašo fakulteto na tem seznamu, si torej spremenite to kategorijo in prav tako si potem torej v začetku je članek pridobil eno točko, ker sta bila dva avtorja, potem je število točk na kandidata, torej pol točke, ampak zaradi tega, zato ker so pa izvirni znanstveni članki v pomembni bazi seznama vredni 3 točke, si potem tukaj ročno popravimo tudi to število točk na 3 in potem ročno popravimo tudi to število točk, torej 3 deljeno z 2 je 1,5. To je to. Ima kdo kakršnakoli vprašanja? Hvala lepa. Še nekaj trenutkov nam ostaja za morebitna vprašanja vezana na vnose del v bibliografijo oziroma na bibliografijo v COBIS za potrebe vrednotenja po metodologiji ARRS in UM. Lahko seveda postavite vprašanje tako, da ga napišete v klepet ali pa si vklopite mikrofon in poželi kamero in postavite vprašanje. Morda med tem časom, ko čakamo na vaše vprašanje, še obvestilo. Jaz sem pravkar v klepet prilepil tudi anketo o zadovoljstvu za našim dogodkom in vas vljudno prosim, da to anketo izpolnite in nam posredujete povratne informacije. Je kakšno vprašanje? Načeloma smo mi dve vedno dosegljive, torej ali preko Teamsov, preko maila, kakorkoli. Če ni vprašanj, se obema izvajalkama današnjega predavanja zahvaljujem za izvedbo. Z nami sta bili magistrica Natalija Orešek in pa gospa Bernarda Korez. Pa torej, tako kot ste že omenili, če bo torej kakšno vprašanje, ki se bo porodilo kasneje, lahko torej na elektronske naslove obeh izvajalk pošljete kakšno vprašanje. Pa še informacija, pred začetkom današnjega predavanja smo med datoteke v ekipi Microsoft Teams že dodali del gradiva, drug del bo pa še torej dodan tekom današnjega dneva ali pa najkasneje jutri. Hvala še enkrat obema izvajalkama in pa vsem, ki ste spremljali današnje predavanje. Lep dan vam želimo in nasvidenje. Hvala vsem, nasvidenje.